transmission vers aussi dramatique, c'est le cas de le dire. Psychoanalyse est méthode zdravljenja. Praksa poslušanja in govorjenja, katere temeljna stava je nezavedno. Freudovo odkritje nezavednega vsekakor predstavlja enega glavnih mejnikov človeške zgodovine. Ampak enak premik, enak prelom pa predstavlja po Freudu še neko drugo ime. In to je ime francoskega psihoanalitika Jacques Lacana. Lacanovska psihoanaliza danes v svetu predstavlja eno glavnih smeri, kar je popolnoma skladno z izjemnim Lacanovim vplivom na tako različna področja, kot so psihiatrija, psihologija, pravo, pedagogika, socialno delo, po drugi strani na filozofijo, umetnost, književnost, družbene vede, naprimer na politologijo, kulturne študije. In zato je še toliko bolj pomembno, da je v zadnjih letih lakanovska orientacija, lakanovska psihoanalitična smer našla pot tudi v Slovenijo z vso svojo močjo in z vsem izjemnim vplivom lakanovega dela. Le chimpanzé est bien triste au zoo. Dans sa cage, on lui a mis Serge le bonobo. Si les femelles en sont toutes cinglées, c'est parce que c'est un modèle du genre survitaminé. Les visiteurs remplis d'admiration restent des heures suivant toutes ces ascensions. Il a du peps. Naše delo poteka v obliki seminarjev, predavanj in pa skupinskega dela, ki je zasnovano po načelih Lacanove šole v Parizu. Pri tem pa seveda glavni del predstavlja lasten vstop v analizo, ki vsakomur omogoči soočanje z vprašanjem njegove lastne želje, njegovega lastnega užitka in pa po opravljeni psihoanalitični formaciji tudi vstop v kontrolno analizo oziroma tako imenovano supervizijo. Il a du peps, pas comme mon peps, ce vieux cher, le vieux Serge, ton sacré bonobo. Lacanovska invencija, njegova kreacija, je vselej izhajala iz Freuda. In Lacan je nekoč na nekem mestu izpostavil zanimivo misel in rekel je, vi ste lahko Lacanovci, jaz sem Freudovec. In zato ni nenavadno, da je lakanovska psihoanaliza v Sloveniji našla svoj prostor in svoje mesto natanko na Univerzi Sigmunda Freuda v Ljubljani. Simptomi 21. stoletja se vsekako razlikujejo od nekih oblik simptomatik, ki so bile na delu prej. Ne gre za obravnavo ljubezenskih razmerij, vprašanja na samem delovnem mestu, pri študiju, za obravnave tako različnih simptomov, kot so tesnoba, fobije, psihotični zlom. Skratka, vsi ti simptomi omogočajo neko polje, kjer se nenazadnje demonstrira moč lakanovske orientacije pri samem kliničnem delu, kot seveda tudi v samem mišljenju družbene vezi, se pravi mišljenju same politike in kulture, ki ima vsekakor nek vpliv na tvorbo simptomov. In lakanovska psihoanaliza v tem omogoči vsakomur nek njegov lasten spoprijem, lastno rokovanje, ravnanje z užitkom v njegovem simptomu. In Lacan je to imenoval savoir y faire, znati rokovati svojim simptomom. Osnova študija lakanovske psihoanalize so njegovi seminarji in pa njegovi spisi. Gre za obsežna dela, ki so nastajala približno 30 let in v glavnem gre za govorno besedo, se pravi za Lacanova predavanja. Zakaj se ukvarjati z lakanovsko psihoanalizo? Zato, ker spreminja tisto, za kar se zdi, da se pod nobenim pogojem ne bi moglo spremeniti. Na kakšen način? Tako, da upanja,
po neki spremembi zamenja za pogum za dejanje. Psihoanaliza je ta res, je ta pogum, je umetnost interpretacije in ne nazadnje kreacija nečesa povsem novega.